Občinski svet občine Slovenska Bistrica se je v torek sešel na tretji izredni seji. Svetniki so obravnavali investicijske in nekatere druge projekte v tem mandatu. Pisna pobuda za sklic izredne seje je bila podana 18. oktobra na 21. redni seji občinskega sveta. Pobudo je podpisalo 8 občinskih svetnikov. V ta namen je občinska uprava pripravila tabelarični pregled realizacije investicijskih in drugih projektov. V bistvu sam tabelarični pregled je sestavljen iz posameznih področij občinske uprave, najprej civilna zaščita in reševanje, zatem področje družbene dejavnosti, kateri projekti so razdeljeni po področjih izobraževanja, otroškega varstva, športa, kulture, zdravstva in sociale. Prav tako je na področju okolja in prostora razdeljeno po področjih urejanja prostora, kanalizacije, vodovoda in cest. Zatem so premoženske zadeve in ostalo, kjer so predvsem nakupi premoženja, torej pomembnejših nakupov, področje gospodarstva, tako da je vseh skupaj projektov in aktivnosti v tem obdobju opisanih 457 številčno, kar pomeni skupna vrednost investicijska cirka dobrih 58 milijonov, od katerih je sofinanciran, bilo pridobljenih za slabih 14 milijonov evrov. Tukaj tudi moram poudariti, da je na sektorju okolja in prostora so zajete tudi sofinancerske, redne sofinancerske pogodbe za investicije s krajevnimi skupnostmi, le teh v samo številu projektov nismo zajeli. Zdaj, če bi samo zajeli te pogodbe za 4 leta, 15 krajevnih skupnosti, je to 60 pogodb, pa vsaka krajevna skupnost je v posameznem letu upravila 2-3 projekte, tako da bi teh projektov bilo seveda še znatno več, če bi jih tudi tukaj opredelili. Tako da, kot sem že povedal, v teh seznamih je skupaj projektov in aktivnosti 457 v znesko dobrih 58 milijonov evrov. Mogoče samo na začetku, sam sklic izredne seje je bil pogojen z torej pisno pobudo na prejšnji 21. redni seji z 8 podpisanimi občinskimi svetniki s prvo podpisanim doktorom Petrom Cvahtejem. Mogoče toliko za uvod. Prvo podpisani pod pobudo za sklic izredne seje dr. Peter Cvahte je v razpravi med drugim opozoril, da je gradivo, ki so ga prejeli, precej drugačno, kot so želeli. Po njegovih besedah veliko projektov zamuja. Precej projektov se je tudi podražilo. Župan dr. Ivan Žagar je pojasnil, da so vsi podatki o projektih na voljo. Terminski plani pa so vezani na sprejemanje dokumentov investicijskih projektov. Poleg tega je poudaril, da so stvari izpeljane zakonito in transparentno, dejstvo pa je, da aktualne svetovne razmere krojijo izvedbo posameznih projektov. Občinski svet je ob koncu s 25 glasovi za sprejel sklep, da so se svetniki seznanili s poročilom o investicijskih in drugih projektih za mandatno obdobje 2018-2022.